Pozdravljeni na predvečer dneva državnosti. Že 25 let živimo v svoji državi in prav je, da imamo radi svoj slovenski narod. Da radi pojemo slovenske narodne ljudske pesmi. Pred 13 leti smo se v Kulturnem društvu Svitanje odločili, da nam je to pomembno, in da se bomo po svojih močeh trudili za ohranjanje narodnega izročila. Večer pod lipo na vrtu gostilne Lečnik nam omogoča večer druženja in petja. Srečamo se ljudje, ki radi pojemo ali pa poslušamo slovensko narodno pesem. Mnogo pesmi je že skoraj pozabljenih, in verjamemo, da se bo katera od njih ohranila tudi z našo in vašo pomočjo. Da pa bo besedilo lažje steklo, lahko odprete pesmarice in pojete skupaj s pevci Mešanega pevskega zbora Župnije Ravne. Pa kar nadaljujmo. Prideju na varu.
Vsem zbranim pevcem, pevkam, vsem gostom. Lep pozdrav torej na predvečer državnega praznika. Pred 25 leti je bila tudi tako zelo topla večerna noč, ko se je Slovenija seveda osamosvojila oziroma razglasila svoj dan državnosti. Takrat se najbolj vsi spomnimo stavka, da so bile takrat dovoljene sanje, potem pa je bil nov dan in začela se osamosvojitvena vojna, ki se je končala seveda z dobrim rezultatom. Zato zahvala vsem, ki ste takrat sodelovali pred 25 leti pri tem pogumnem dejanju, torej da je slovenski narod po stoletnih sanjah prišel pravzaprav do svoje končne rešitve, do svoje države. Ampak narod seveda ni samo država in država seveda tudi ni samo država, ampak domovina. Narod smo ljudje in so tudi narodne pesmi, slovenske pesmi. Zato seveda lahko posebej pohvalim vaše društvo, vaš zbor, da že 13 let gojite to narodno pesem, ki pravzaprav je preveliko krat pozabljena, in tudi narečje koroško, katerim pojete, je žal preveliko krat pozabljeno, tudi moje generacije niso znane vse besede iz te pesmarice, zato je torej to vaše praznovanje državnega praznika še toliko bolj pomembno in se vam s tem zahvaljujem, seveda za to gojitev narodne pesmi, s tem krepitev narodne zavesti in seveda krepitev našega naroda, ki se stavlja torej našo državo že 25 let. Mnogo kaj se je uresničilo iz teh takratnih vaših, naših sanj, mnogo kaj se seveda ni uresničilo, torej to ne pomeni, da moramo nehati sanjati, ampak da moramo te sanje nadaljevati, uresničevati seveda tudi v prihodnje. Torej, zrimo z optimizmom v prihodnost, bodimo ponosni na našo državo, na našo domovino, na naš narod in verjamem, da ste danes zbrani tukaj seveda rekel patrioti, domoljubi, narodno zavedni Slovenci, kajti že 13 let torej prepevate na tej zanimivi prireditvi, torej te narodne pesmi. In še enkrat torej sem vesel, da danes že drugič poslušamo slovensko himno v naši občini, jutri bo tudi še enkrat proslavajo v Kotljah, da torej smo na ravnah narodno zavedni in torej še enkrat čestitke vsem za jutrišnji državni praznik. Hvala lepa gospodu županu. Sedaj pa bodo prvič na vrsti naši nocojšnji gostje. To so vokalni kvintet Ajda. Nocoj bojo sicer zapeli v obliki kvarteta, ker je eden od članov odsoten. Drugače pa prihajajo iz Preval.
ustanovljeni so bili že leta 1988 in delujejo že 28 let. Skozi vsa leta ohranjajo obrano moško kvintetovsko petje s spremljavo citer. To je torej njihova posebnost. Že kar 18 let jih spremlja Tina Kseneman, njihovi umetniški vodja pa je gospod Marjan Brložnik. Tina jim pravi, kar fantje, bom tudi jaz uporabila to besedo. Torej, fantje zelo radi prepevajo. Radi se udeležujejo revije od Pliberka do Traberka, raznih festivalov, pevskih srečanj. Letno pripravijo tudi dva samostojna koncerta, enega spomladi in drugega jeseni. Udeležujejo se tudi dobrodelnih koncertov, raznih otvoritev razstav in mnogih drugih kulturnih prireditev. Nekaj besed o njih pa še v drugem delu, sedaj pa jim predajam besedo. Saj meni si resničo ljubav.
Thank you.